V letu 2012 nas v Šentjuru čaka kar nekaj otvoritev. Zaključili bomo namreč projekt vrtca Šentjur oziroma vrtca Hruševec. S tem bomo izboljšali kvaliteto predšolske vzgoje in omogočili novim otrokom, da bodo vstopili v vrtec. Potem pričakujemo zaključek projektov industrijske cone Šentjur, malo nogometnega igrišča, ceste Loke Žamrk. Potem upamo, da bomo lahko pričeli z urejanjem vaškega jedra Ponikva, ki smo ga prijavili na razpis že v preteklem letu. Pričakujemo prav tako uspešno kandidaturo na razpisu za vrtec Dramlje. Potem na planini gradimo osnovno šolo in pa telovadnico. Ta projekt bo trajal tudi v letu 2013, ker je relativno velik. Hkrati pa imamo namen tudi nadaljevati izboljšavo javnih poti, ki so bile izbrane na javnem razpisu, in pa kar nekaj lokalnih cest imamo v programu. Tako da bo za nas to leto zelo, zelo pestro.